Torej, kot je napovedal Timotej, predavanje bo namenjeno mikroorganizmom. Mikroorganizmi, to so majhni mikroskopski organizmi, nevidni prostemu očesu, vendar pa izredno pomembni v vodnih ekosistemih. Naj si pogledamo najprej, kateri so in kakšen je njihov velikostni razpon. Tukaj na tele sliki zgore vidite v bistvu tale velikostni razpon od bakterij pa do največjih avtotrofnih predstavnikov so v tem mikronskem razredu, se pravi oziroma velikosti, od, ki predstavlja tisočinko milimetra, nekje od 0,6 pa tja do 200 mikronov ali pa še več. In če vidite v bistvu spode en takšen neprimerljiv velikostni razpon, vidite, da je ta velikostna raznolikost izredno, izredno velika. Potem je raznolikost tudi taksonomska in pa seveda tudi raznolikost glede potreb, ki jih imajo ti mikroorganizmi za svojo rast. Tukaj je predstavljeno nekaj takih lepih posnetkov iz Tržaškega zaliva z zgornjo sliko, ki predstavlja v bistvu bakterije, obarvane, saj jih drugače pod svetlobnim mikroskopom ne moremo videti, pa vse od silikoflagelatov, diatomej pa do dinoflagelatov. Ena takšna le groba delitev, ki se bo dotikala tudi tega le predavanja, bo na torej, avtotrofne predstavnike, ki vzemajo anorganske snovi in med drugim tudi ogljikov dioksid ter uporabljajo svetlobno energijo za to, da sproducirajo organsko snov, ki se potem prenaša skozi različne nivoje v številnih prehranjevalnih verigah v morju. Torej lahko rečemo, da so ti avtotrofni organizmi ali fitoplankton poenostavljeni primarni proizvajalci oziroma glavni proizvajalci organske snovi v svetovnih oceanih. Na drugi strani pa imamo heterotrofne bakterije, ki preko najrazličnejših procesov, metabolnih procesov, razgrajujejo organsko snov in vračajo spet hranilne snovi v kroženje. Torej, ta pomen, torej zdaj smo že povedali, da je, so torej, na dnu številnih prehranjevalnih verig v morju. Poleg tega pa imajo tudi še kakšne druge zasluge za in nudijo ekosistemske storitve. Torej vse tiste dobrine oziroma doprinose, ki jih ekosistemi oziroma organizmi doprinašajo za well-being oziroma dobrobit človeštva, pa tudi za, kamor spada v bistvu tudi naravno okolje, lahko rečemo, saj poleg že omenjene pomembne vloge v prehranjevalnih verigah in pa pri kroženju hranil, kar sodi tako v te regulacijske in podporne ekosisteme, storitve, lahko iz vseh teh majhnih mikroorganizmov tudi pridobivamo najrazličnejše molekule oziroma učinkovine, ki se potem uporabljajo v različnih industrijah, od prehrambenih oziroma prehrambenih dodatkov do farmacije, medicine, v medicini uporabljene, pa celo tudi za proizvodnjo biodizla. Zelo pomemben pa je tudi njihov vpliv oziroma nudenje teh storitev pri sekvestraciji oziroma ponoru ogljika in pa pri regulaciji klime. Če si malo bolj podrobno pogledamo, v bistvu ta zadnja dva oziroma te tri regulacijske storitve, kar se tiče fitoplanktona, je tukaj v bistvu ta prispodoba nekako, da pač brez kisika seveda živa bitja, razen kakšnih anaerobnih organizmov, ne morejo živeti. In tisto, kar recimo predstavljajo zelo veliki ekosistemi na kopnem, recimo tropski
tropski pragozdovi, nekako je uravnoteženo z biomaso fitoplanktona in njegovo produkcijo v oceanih. Namreč približno polovico vsega kisika in organske snovi odpade tako na ene kot na druge, tako na tovarno kisika na kopnem, se pravi gozdove, kot na tovarno kisika v morju. Hkrati pa ne moremo tukaj spregledati oziroma omeniti tudi pomembnost recimo drugih primarnih producentov oziroma teh avtotrofnih organizmov. Vse skupaj seveda povezuje proces fotosinteze in to so te makrofiti oziroma gozdički, makroalg ali pa take prevleke, recimo makroalg na koralnih grebenih in pa morski travniki, kjer so posejani z, v bistvu z velikimi nasadi oziroma prerastom morskih trav. Vendar kljub njihovi veliki produktivnosti je pa recimo tvorba organske snovi omejena v bistvu na plitva obalna območja, kjer je še dovolj svetlobe. Zato lahko rečemo, da je vsa vrsta velik volumen morske vode v svetovnih oceanih res v bistvu v njem vladajo fitoplanktonti kot primarni producenti. Zato je tudi zelo pomembna njihova vloga pri oglični biološki črpalki. Pravzaprav so oni gonilna sila te oglične, biološko-oglične črpalke. Kaj to pomeni? To pomeni, da v procesu fotosinteze privzemajo ogljikov dioksid, ki skozi vodno gladino prehaja z atmosfere v vodo, potem se pač preko procesa fotosinteze ugrajuje v njihovo biomaso, ki je nato prenesena na potrošnike in te biomase umre ali pa je ostane neporabljena, tvorijo se agregati, ki jih potem napadajo bodi bakterije ali pa kakšni drugi razgrajevalci in vkolikor ni porabljena v globokem oceanu, potem se posede na dno in ostane v sedimentu zakopana tisočletja, stoletja. Temu pravimo ponor, sekvestracija ogljika, ki nekako po recentnih ocenah znaša med 4 do 12 gigatonov ogljika na leto. Izredno veliko in v bistvu ta razlika med koncentracijo ogljika v zgornjih slojih, v zgornjem oceanu in pa tem velikim torej, eksportom v spodnje sloje poganja to oglično črpalko. To pomeni, da karkoli se tukaj zgodi v tem osvetljenem delu oceana, osvetljenem pa zaradi tega, ker seveda je potrebna svetloba, karkoli se v bistvu nekako odmakne od nekega naravnega stanja, lahko v bistvu zmanjša učinkovitost te oglične črpalke in kaj dobimo v bistvu v tem primeru, lahko torej seveda izhod oziroma izhajanje ogljikovega dioksida kot končnega produkta bakterijske razgradnje skozi zgornji sloj v atmosfero in s tem še torej povečano kopičenje ogljikovega dioksida. Še na hitro bi omenila še eno ekosistemsko storitev, že ko sem omenila regulacijo klime. To so izredno drobni, okrog 10 mikronov velik fitoplankton iz skupine kokolitoforidov, lepe celice z kalcitno zunanjo strukturo. Ja, to je vrsta Emiliana Huxleyja, globalno razširjena in v svojem spet pač metabolnih poteh povzroča oziroma vpliva na cikel žvepla, ki potem izhaja v atmosfero in lahko tam v atmosferi se okrog torej nekako spodbuja oziroma pospešuje tvorbo oblakov in s tem zmanjševanje albeda. V geološki zgodovini pa so predstavniki teh kokolitoforidov bili zelo pomembni za tvorbo biogenih kalkarnih sedimentov. Torej, kakšen je vpliv podnebnih sprememb na fitoplankton? V prvi vrsti moramo vedeti na ostale torej mikroorganizme, da v primerjavi s kakšnimi večjimi organizmi, takimi, ki jih vidimo in kjer so lahko učinki oziroma vplivi
dokaj jasno videni, je pri teh majhnih organizmih, ki imajo zelo hitre razmnoževalne čase, podvitvene čase, se zelo hitro razmnožujejo, včasih to zelo težko videti oziroma so potrebna dolgoročne časovne serije, da lahko najdemo kakšen vpliv. Eden takšen najbolj znanih v svetovnih oceanih, ki je bil tudi že je omenjen strani doktorja Ličarja, je ta, da temperatura, segrevanje zgornjih slojev oceanov znižuje globino termokline. Se pravi, tiste barijere, ki ločuje zgornje nekoliko toplejše in manj goste sloje od spodnjih in s tem je zmanjšan vnos nutrientov iz spodnjih plasti v zgornje za rast fitoplanktona. Posledično se zaradi osiromašenih shranili zgornjih slojev, manjša velikostna struktura fitoplanktona, zmanjšuje se biomasa, to ima pa potem posledico tudi na kroženje oziroma prenos te organske snovi na višje trofične nivoje. Namesto, da bi šlo to klasično na zooplankton in potem vse tja do največjih sesalcev ali pa recimo kitov, morskih psov ali pa velikih top plenilcev, se ta organska snov kroži še v mikrobni zanki in se potem v bistvu pride manj organske snovi do konca, recimo do rib, ekonomsko pomembnih rib. Manj hrane lahko preprosto zaključimo. En drugi takšen primer vpliva je pa recimo tudi ta, da v območja zmerne ali pa višjih geografskih širin, bodi si po naravni ali pa po antropogeni poti, recimo z delovanjem človeka, vstopajo v taka območja toploljubne vrste. In če najdejo tam v bistvu ugodno nišo, pri tem mislim visoke temperature oziroma višje temperature, kot so bile v preteklosti, se tam lahko v bistvu vzpostavijo svoje populacije in živijo. Ena tak primer je, zakaj prav tega omenjam, je širjenje rodu Gambier discus iz tropskih okolij, recimo iz Srednje Amerike, se pravi tamle Karibsko morje, ali pa znanje tudi na Tihomorskih otokih, ki povzroča ciguatero zastrupitev z ribami. Zelo hudo tropsko bolezen. Najden je bil recentno na Kanarskih otokih in pa tudi že je vstopil v Sredozemsko morje na Balearih. Zaenkrat samo populacije, na srečo še nobene zastrupitve s ciguatera toksini in upamo, da bo tako tudi ostalo. Dotaknimo se še obalnih ekosistemov, kot je Severni Jadran, Tržaški zaliv, kjer so pač v bistvu te podnebne spremembe oziroma vplivi nekako kombinirani in se prepletajo tudi z antropogenimi vplivi skopnega, še posebej tam, kjer je veliko sladkovodnih vnosov z rekami. In tukaj vidimo recimo, če zaznamo res trend temperature v zadnjih 15 letih v Tržaškem zalivu z približno desetinko oziroma malo več stopinje na leto, da je ta trend, je pa recimo ena takšna nihanje rečnih pretokov drugačno oziroma nima nekega trenda, ampak gre tukaj za nihanja posledica v bistvu nekih dogajanj na celini, na regiji zaradi recimo spremenjenega padavinskega režima in s tem se to vidi tudi potem na v morju, kjer kaže recimo tudi tale slanost na slanostni režim shift na nekaj desetletij oziroma let. To pomeni potem recimo za fitoplankton v dolgem časovnem obdobju. Eden takšen primer je v bistvu recimo lahko rečemo v tudi zadnjih 15 oziroma 10 letih ena takšna le oligotrofikacija, se pravi zmanjšanje biomase, količine fitoplanktona v vodi, kar ima seveda potem posledice naprej na druge člene prehranjevalne verige. Tu bom pa sedaj predala besedo kolegici Tinkari Tinti, ki bo nekaj povedala še o bakterijah. Hvala. Bravo. Še besedo ali dve o bakterijah, ki so sicer najmanjši, vendar hkrati tudi najbolj številčni, produktivni in raznoliki predstavniki prehranjevalnega spleta v morju.
Kot je že prej kolegica Patricija povedala, je tako v morskih ekosistemih, da s tem, ko velikost pada, številčnost narašča in po nekaterih ocenah naj bi bilo na površju oceanov tudi do 350 krat 10 na 28 prokariotskih celic, kar pomeni okrog 300 pentagramov ogljika. Tako kot že mislim, da Timotej je v vodnem nagovoru povedal, je v eni sami kapljici vode lahko tudi okrog milijon bakterij ali več, pa desetkrat več virusov, 10^4 protistov, 10^3 fitoplanktonskih celic. In kljub temu, da so te celice zelo majhne po svojem volumnu, imajo pa zelo veliko razmerje med površino in volumnom, kar v bistvu jim omogoča, da najbolj uspešno interagirajo z zelo kompleksnimi spojinami, ki sestavljajo ta zelo raznolik bazen raztopljene organske snovi v morju. In ključna vloga mikroorganizmov v bakteriji je pravzaprav v tem, da te kompleksne spojine razgradijo nazaj do končnih gradnikov oziroma do osnovnih gradnikov in jih vračajo ostalim predstavnikom prehranjevalnega spleta v morju. No, zato je težko razumeti, da nihanja v abiotskih in biotskih dejavnikih lahko pomembno vplivajo na rast, sestavo in delovanje mikrobnih združb v morju. In ta namen, da bi to bolje razumeli, kako ta nihanja vplivajo na mikroorganizme v morju, smo na morski biološki postaji oziroma še vedno spremljamo dolgoročne nize fizikalno-kemijskih in bioloških parametrov, podatkov, preko naše oceanografske boje, pa preko stalnih monitorikov, ki jih izvajamo. In potem z različnimi metodami analitske kemije, pa tudi klasičnimi metodami mikrobiologije, kot je recimo mikroskopija, in v zadnjem času tudi metodami, ki temelijo na osnovi molekularne biologije, dobimo nek pogled v sestavo mikrobne združbe. To lahko potem povežemo s podatki raznih fizikalno-kemijskih parametrov. Poslužujemo se pa tudi recimo oceanografskih modelov, s katerimi napovedujemo, kako se te vodne mase gibajo. No in vse to lahko potem s pomočjo tako imenovanih asociacijskih mrež v bistvu uporabimo, da dobimo pogled v interakcije med mikroorganizmi in različnimi dejavniki okolja. In to smo naredili na enem daljšem nizu podatkov, pred časom tudi objavili in se je pokazalo oziroma pač potrdilo, kar smo nekako že v bistvu sklepali, da nihanje v temperaturi in slanosti lahko pomembno vplivajo na bakterijsko produkcijo ogljika. To pomeni, koliko ogljika se shranjuje v bakterijah. Te bakterije pa potem naprej delujejo in postanejo tudi hrana za ostale organizme. Enako smo potem, kot smo že nekako sklepali, ugotovili oziroma potrdili, da rečni vnosi lahko pomembno vplivajo na koncentracijo hranil. Le tako, kot je kolegica Patricija povedala, vplivajo na dejavnost oziroma na delovanje fitoplanktona. Fitoplankton pa lahko pomembno vpliva na sestavo bakterijske združbe, zaradi tega, ker nekatere bakterije z nekimi specifičnimi metabolizmi preferirajo v bistvu določene skupine fitoplanktontov. Po drugi strani pa na dnu vodnega stolpca v našem Tržaškem morju bolj pomembno na sestavo bakterijske združbe vpliva sediment. Tako si lahko predstavljamo, da je sediment neko prostor, kjer prihaja do kopičenja lahko recimo raznih polutantov, težkih kovin, tudi mikroplastike in lahko te različne spojine pomembno vplivajo na sestavo in s tem delovanje bakterijske združbe. Takšna orodja nam lahko pomagajo v prihodnosti tudi napovedovati odziv ekosistema na klimatske spremembe in antropogene pritiske. Zavedati se je pa potrebno, da v bistvu samimi laboratorijskimi eksperimenti pri takšnih organizmih, ki so tako kratko živeči in se tako hitro prilagajajo, zelo težko spremljamo v bistvu vpliv klimatskih sprememb. Po drugi strani pa nam lahko prav taki dolgoročni nizi fizikalno-kemijskih podatkov v bistvu povejo več o odzivu mikroorganizmov na klimatske spremembe in na antropogene pritiske. Tem bi vam lahko rada nekaj povedala v bistvu o enih projektih, s katerimi se v zadnjem času ukvarjamo in sicer o vplivu odpadne vode na sestavo in delovanje mikrobne združbe v morju. Morski ekosistemi so obalni pod velikim pritiskom človeka, tudi v zadnjem času, ko pravzaprav se, kot je že kolega Ličer povedal, se na obalam priseljuje vedno večje število ljudi in s tem se povečuje tudi količina odpadne vode, ki jo izlivamo v take sisteme.
Seveda imamo tudi tukaj druge storitve, kot je recimo marikultura in tako naprej. Tako da smo v bistvu s projektom, ki je financiran iz strani Slovenske raziskovalne agencije, poizkušali ugotoviti v bistvu, kakšna je sestava v bistvu mikrobioma v našem slovenskem morju in kakšen je v bistvu delež nekih bakterijskih indikatorjev onesnaženja v tem morju. Zato smo uporabili klasične gojitvene tehnike in pa tudi novejše na osnovi molekularne biologije. Ugotovili smo, da so pravzaprav bakterijski indikatorji onesnaženja prisotni na celotnem raziskovalnem področju, ne samo na nekih lokacijah, ki so direktno izpostavljene. In v nekako duhu klimatskih sprememb lahko pričakujemo, da z zviševanjem temperature morja in povečanimi vnosi odpadnih vod bi se lahko povečala tudi pojavnost in virulenca nekaterih patogenov v morju. Rezultati tega so trenutno v recenziji v reviji Frontiers in Microbiology naše mlade raziskovalke Neže Oren. No in potem še čisto na kratko na koncu, v bistvu kot posledica antropogenih pritiskov na morske ekosisteme prihaja v zadnjem času tudi do povečanega masovnega pojavljanja želatinoznega zooplanktona. To so prave meduze, pa tudi rebrače, ki jih v zadnjem času videvamo v našem morju. In po nekaterih ocenah naj bi v globalno v biomasi želatinoznega zooplanktona bilo shranjeno celo okrog 500 teragramov ogljika. No, v našem laboratoriju pa preučujemo, kaj se v bistvu na koncu v bistvu življenjskega cikla meduze, ko odmrejo, za katere je tudi značilno, da odmirajo kar naenkrat vse istočasno, zelo masovno, dogaja in v bistvu, kako to vpliva na delovanje mikrobnih združb. To je bilo preučevano v različnih projektih, financiranih iz strani Evropske unije in Slovenske raziskovalne agencije, pa tudi Avstrijske raziskovalne agencije, smo ugotovili, da v bistvu ta zelo specifičen tip substrata, kot je detrit meduz, ki je zelo bogat s proteini, v bistvu spodbuja rast zelo specifičnih skupin bakterij, ki jih sicer morda v našem morju ni tako veliko in te bakterije zelo učinkovito vgrajujejo ta ogljik meduzni v svojo biomaso in tako naprej postanejo hrana za druge predstavnike prehranjevalnega spleta. Hkrati pa se ta ogljik ne izgublja, se pravi, ne izhaja iz morja v obliki anorganskega ogljika. Hvala za vašo pozornost in se upravičujem, ker smo prekoračili čas.